Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o denarju. Dejstvo je, tukaj na zemlji smo in brez njega ne moremo živeti. Danes sem dobila mail od gospoda in je rekel, da je zašel, verjetno zaradi razmer, ki so, je prišel v hudo finančno stisko in enostavno se mu vse vrti okrog denarja, denar ne more plačati računov, ne more plačati kreditov in enostavno v začaranem krogu. In zdaj, zakaj sem mnenja, da lahko o tem govorim, o denarnem zapisu? Ker ne nazadnje vem, kako je, ko imaš denarni zapis naravnan na pomankanje in vem, kako se iz tega ven spraviti. Ker recimo danes, ko se lotevam teh velikih projektov, kot je recimo zdaj te nemške karte, ali pa, ne vem, en ponatis knjige, ali pa knjiga, to so visoki zneski. In če bi me v štartu stisnil, nimam denarja, ne morem, nič ne bi bilo. Sploh ne želim razmišljati o tem, nimam denarja, zato ker verjamem, da denar pride. Ampak ni bilo pa vedno tako. Vam povem, kje sem bila leta nazaj. Dejansko sem bila leta nazaj v tem, da sem štukala mesec z mesecem, da sem dvigovala iz kreditne kartice, da sem lahko pokrila kreditno kartico. Da sem hodila od banke do banke, da sem na vsaki banki 500 evrov dvignila, da sem lahko konec meseca oziroma 18. pokrila račun za Eurocard. Spomnim se, da sem imela tako pomankanje denarja, da je bilo treba avto prodati, zaradi tega, da sem lahko davke plačala. Pač, dejstvo je, jaz sem svoje podjetje že od mojega 24. leta, se pravi od leta 1994. In to je zdaj v bistvu že cela večnost. Ne? In v tem času sem prišla do zaključka, da moj posel je bil vedno odvisen od moje energije. In bolj kot sem se vrtela v tem, če se nekaj gre na robe, kaj se dogaja, kako je, bolj slabo mi šlo. In po druge strani, ko sem pa prišla do neke točke, sem pa tako, kot bi se odgnala od dna in sem začela ustvarjati s pozitivno mislijo. Nam nekdaj pozabila, bila sem enkrat na enem kongresu podjetja Neolife in je bil gospod Heimonen, sicer gospod je zdaj že pokojni, njegovo ženo izredno cenam. So bile tudi lansko leto v Riminiju, sem imela priliko, sva govorile tako eno uro, so bile skupaj lušna gospa, ampak kaj je ta gospod govoril? Izredno uspešen, imel je svoje gradbeno podjetje, preden se je pridružil podjetju Neolife in je potem tudi svoje podjetje zaprl. In zanimivo, kaj je on rekel? Kdo je danes tista srečna faca, ki bo imela priložnost spoznati mene? A ni to neka naravnanost, kdo je danes tista srečna faca? Komaj čakam, da nekoga spoznam? A ni to boljš? Lejte, jaz sem začela delati bom drugače zdaj rekla, zadnje sem z eno gospo govorila in je rekla, delaš v mrežnem marketingu. Je rekla, si omrežena. Ne želim biti omrežena in ne tekam za denarjem in ne tekam za nobeno stvarjo. Ampak, delam v večnivojskem poslu. To mi pa zdaj všeč. Delam v večnivojskem poslu in se pravi, ta moj večnivojski posel me je naučil tudi večnivojev. No in zdaj, kaj me je naučil, to vas bom zdaj le naučila. Prva zadeva je, da jaz sem tako kot oddajnik. Jaz svojo mislijo oddajam, kdo bo prišel v moje življenje. Toplo vam priporočam, preberite knjigo Frekvenca. Dobite jo na moji spletni strani srečnoživljenje.si. Res je dobra knjiga. Knjiga, ki govori točno o tem, da moja domača frekvenca odloča o tem, kdo prihaja v moje življenje. Se pravi, jaz sem naravnana na pomankanje in bojo tako hodilo v moje življenje sami ljudje, ki so na isti frekvenci pomankanja, ali pa recimo, jaz težko plačam račune, mi je vsakič, ko moram plačati račun, ker dejstvo je, da jih moramo plačati, imam tist smak, spet plačujem, spet imam pomankanje, koga bom dobivala, ker to je moja frekvenca. Ljudje,
ljudi, ki ne želijo plačevati račune, se pravi, bom imela dolžnike in bom ves čas v nekem konfliktu zaradi denarja. Zato moja domača frekvenca je obilje. Vsakič, ko plačam račune, rečem, hvala, da lahko plačam. Dejansko tudi davčno plačam z radostjo. Jaz imam eno mapo, na mapi gor imam napisan hvala za denar. Dovoljujem, da imam vedno dovolj denarja, da plačam račune. In ko dobim račun, lejte, leta nazaj je bilo tako, ko sem dobila račun, mi je bilo tako, spet račun. Se pravi, je bilo že štempelj, sem dala na tisto kuverto, nimam denarja. In potem sem spremenila. Ko dobim račun, ga dam v tisto kuverto, v tisto mapo noter. Hvala za denar. Vedno imam dovolj denarja. No, v glavnem, dejstvo je, da imam vedno dovolj denarja. Kar pride, kar zgodi se, enostavno ga imam vedno dovolj. Zdaj pa naslednja stvar. Da sem pa prišla do tega, da imam vedno dovolj denarja, sem pa mogla počistiti strah glede pomankanja. Strah pred tem, pišite si, zato ker verjetno, če vi tole gledate, da vas je potegnil, imate iste programe. Strah pred tem, da bom zasačena. Strah pred tem, da bom kaznovana, ker ne morem plačati računov. Strah, no to so bili najbolj, zdaj nobeno mi več ne pade na pamet. To so bili moj strah pred izgubo. Strah pred izgubo, celo strah pred lakoto. In zdaj pogledajte, odkje izvirajo seveda te strahovi, ki jih vlačimo za sabo. Verjamem, da je duša na potovanju in da pač pridemo se nekaj naučiti in da nekaj predelamo v svojem življenju. Jaz sem imela tudi program potreba potem, da me ljudje izkoriščajo. Imela sem program potreba potem, da sem zlorabljena po finančni plati strani moških. In se, lejte, zdaj, s tem programom, seveda, koga sem privlekla v svoje življenje? Moške, ki so me na en način zlorabili preko finančne plati. In vsi te, ali poslovni, ali osebni, intimni partneri, vse je bilo povezano na neki ravni tudi z denarjem. Ja, zato, ker je to moja frekvenca. Tako, kot bi imela ta jumbo plakat, a ne, to sem vam že govorila, ker piše gor, če je kje kakšen, zdaj druga ne morem reči, ki bi rad koga nategnil, jaz sem ta. To se je meni dogajalo. Zdaj pa, lejte, jaz sem zdaj to počistila in ja, še čistim sicer. Ampak vedno manj teh stvari je, kar zaznavam, kar imam še za počistiti. Zdaj pa, kako počistiti? Prva je zdravilna molitev dekodiranja. Se pravi, vsemogočni Bog, če je v skladu z Božjimi zakoni, naj se ščistijo v vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane s potrebo po pomankanju. Naj se vse ravni mojega duha napolnijo zdravilno Božjo svetlobo. Vdihnemo skozi nos, izdihnemo skozi usta in naslednja stvar, obrnemo roko dol in na solarnem pleksusu prerežemo in vržemo to v Božjo svetlobo. Tega ne rabimo več. Naslednja stvar, zdravilni kodeks. Roke damo v klunček in si parkrat ponovimo, ko gremo čez zdravilna središča, se pravi hipofiza, ščitnica, tukaj ta del, ki je za zmanjšanje stresa, in epifiza, se pravi tako usmerjamo prste, takole gremo, ne? In si ponavljamo. Dovoljujem, da se v mojem življenju zgodi bogastvo. Skozi moje celice teče bogastvo. Vsaka moja celica vibrira vibracijo bogastva. Obilje čutim povsod, na vsakem koraku. Na vsakem koraku lahko vidim obilje stvarstva in dovoljujem, da se obilje stvarstva manifestira v mojem življenju. No, zdaj, to je šlo skozi mene. Lejte, dajte si to prepisati. Bom dala tudi od spodi, bom prepisala. V glavnem, večkrat si ponovite take molitve, dovolite, da se začne dogajati obilje vsega, kar je. Naslednja zadeva, pa damo roke v položaj blagoslova
in si predstavljamo svoje življenje, kako je, ko živimo v bogastvu, kako z veseljem plačamo te položnice, kako z veseljem nam ostaja denar in lahko nekomu še pomagamo s tem denarjem, kako se lotimo svojih projektov in kako to enostavno gre med ljudi. Dovolite, da se vam zgodi obilje in si ga naslikajte. Vaše obilje se lahko zgodi v vašem življenju samo s tem, da se ga vi že lahko naslikate v svojih mislih. In če ste v globokem zosu, delajte to dvakrat, trikrat na dan. Če želite, da bolj počasi prihaja v obilje v vaše življenje, je dosti, da delate to enkrat na 14 dni. Odvisno, koliko veliko želja imate v vašem življenju, da se zgodi obilje. Tisti, ki imate prav lakoto potem, da se zgodi obilje v vašem življenju, boste delali to trikrat na dan. In ko sem jaz začela te stvari delati, sem rekla, tako jaz grem na reprogramiranje. Zjutraj, opoldne in zvečer, trikrat na dan, po par minut sem namenila temu, da sem si slikala svojo srečno bodočnost. In se je zgodila, veste? In jo še slikam, zato ker še nisem tam, kjer želim. In jo še slikam, zato ker vem, da od zadaj delujejo še skriti dejavniki, ki se morajo zgoditi. Zdaj smo na nekem obdobju prehoda, kjer imamo za počistiti še staro, zato da lahko gremo naprej, v boljše. No in gremo zdaj na sporočila. Prehod v novo dobo. Tri sporočila tukaj, glede obilja. Ena, dva, tri, da vidimo. In potem, lejte, spet je prišel vdih. Brez slabe vesti si lahko vzamem čas samo za sebe. To je to. 6 minut, 5 minut na dan, trikrat na dan, samo zato, da delam svojo reprogramacijo. Naslednja je prišla kristali. Kristali, moja zavest se širi in dviga na višjo raven. V bistvu, ko mi pokličemo ali pa informiramo kristale, lahko to do v bistvu kakšen obesek, ko informiramo, ker to moč imamo mi vsi v sebi, da informiraš kristal in ti nosi obilje. Recimo, jaz imam tukaj lapis lazuri. Lapis lazuri meni pomaga pri izražanju, ker deluje, to je modra barva, barva nadangelna Mihaela in deluje na čiščenju vseh preprek, predvsem pa na čiščenju mojih blokad, ki so povezane tudi z izražanjem, z govorom, na splošno, ja, nadangel Mihael, ker to je njegov kamen, deluje točno na čiščenje blokad, ki so prisotne v našem življenju. No, naslednja zadeva pa je povezovanju. Povezovanje. Na svetu sem zato, da svetim z ljubeznijo. Se pravi, s čim vi lahko prispevate svetu? In to, s čimer vi lahko prispevate svetu, vam bo prineslo tudi finančno obilje. Zaupajte. Lejte, stvarstvo je res obilje vsega. Ko pogledamo v nebo, je obilje zvezd. Ko pogledamo, ko dež pada, obilje kapljic. Ko pada sneg, je obilje snežink. Ko se začne pomlad, je obilje cvetov, listkov. Ne moremo jih prešteti. In ne nazadnje, zagotovljeno je, da imamo dovolj vdihov, dovolj zraka. Se pravi, je obilje kisika. In verjemite mi, da tudi imamo vse obilje, ki je povezano s preživetjem na dosegu roke. No in zdaj še tri karte. Ošo, Zen, Tarot. Da vidimo še to. Sporočila, kar se tiče obilja finančnega uspeha. Tri, ja štiri, hočejo priti ven. V redu, da vidimo. Spet je nadzor prišel. Opustite nadzor. Vse je. Ne? Že pri prejšnjem videu, ki sem ga snemala o jetrih, je nadzor. Finance, nadzor, dovolite, odprite roke. Glejte, ko imamo takole roke stisnjene, a lahko kaj sprejmeš? Ko odpreš roke, lahko prejmeš. No, tako da, a ne, in tukaj prav pri obilju, poglejte, tukaj so pesti, a ne, vidite, kako drži skupaj pesti, kako v bistvu ne dovolj, da bi prišlo obilje. Naslednja stvar je oklepanje preteklosti. Škatla, vidite. Imeti glavo v škatli, ne dovolite, da bi prišlo karkoli dobrega v vaše življenje.
Po glavi se vam podijo misli, ki vas zastrupljajo, spustite. In zavedanje, da ste veliko več, kot mogoče mislite, da ste. Sledite to, kar to sivino. Dovolite, da pride obilje v vaše življenje. Dovolite. Ne, ker to je naravnanost. To ni nekaj, kar ne, nekdo ima, nekdo nima, ali pa je obdarjen s tem, ali pa ni. Ampak je zavedanje. In zadaj, tisto v sebi, noter smo kreatorji. Zato je tako pomembno, kam dajemo to svojo pozornost in poglejte, kaj je prišlo, notranji glas. Dovolite, da vas vodi, da vas pelje, dovolite ravnovesje v sebi, da se postavite v to pozicijo in da enostavno ste, ki vas potegne nekam, pa to naredite, pa čeprav vam glas govori v glavi, ne bo šlo, ne, da vi sledite temu, če dobite navdih, da naredite to, da ne razmišljate, kdo vas bo sodil. Za dobrim konjem se vedno kadi, to je dejstvo. Vedno vas bo nekdo obsojal, vedno. Ampak da se rešite tega in da dovolite, naj ljudje govorijo, kar hočejo, ker glejte, tisti, ki pljuvajo po vas, imajo svojega sranja toliko za skidati, da je bolj varno se z vami ukvarjati, kot pa da se ukvarjajo s svojim drekom, ker ga imajo preveč. Ali pa masla, se ni važno, kako imenujemo, ampak dejstvo je, da spustite, ne? Zemlja je prostor preoblikovanja, preoblikovanja tudi naših zapisov. Ja, in kar se tiče denarja, mnogi imamo za predelati kodo pomankanja. In zato smo tukaj, da jo predelamo. Zdaj prihaja nova doba, kjer se pa obračamo proti obilju. Vsega bo dovolj. No in pred kratkim me je poklicala ena gospa, ki ravno kar zaključuje svojo poslovno kariero, službo. Službo, kjer je zvesto hodila 25 let v službo, delala za to, da je ekipa cvetela. In zdaj je prišla do tega, da ona ne zmore več. In ima pa tako poslanstvo, ona pa poslanstvo nositi svetlobo na zemljo. In to že dela. Mogoče si lahko pogledate kreacija svetlobe.si. Krasna gospa, gospa Ana Marija Kovačič. In neko si nekje na razpotju, verjemite mi, ko se upaš spustiti, te stvarstvo podpre. Po drugi strani, lejte, tudi Mateja Bobek, ena taka mila dušica, s katero sodelujem ravno tako. Jaz sem te poti že prehodila in vem, kako zgleda. In zato mislim, da lahko koga naučim v tej smeri, da se spusti iz te navidezne nevarnosti in se poda nekam, kjer zgleda nevarno. Ampak verjemite mi, da vesolje ne sliši besede ne in vse je varno. Vse. Zato zaupajte in ko se boste spustili, vesolje vas bo podprlo. Zaupajte. Zadnje sporočilo za konec tega videa. Ja, ko boste vi začeli, ko boste vi upali narediti korak in izraziti to, kar je globoko v vas, tista želja, tista iskra, bo prišlo do tega, da bo stvarstvo vam dalo ves material, da vas bo podprlo, da boste lahko poleteli. Tako da delajte v tej smeri in navijam za vas in verjemite mi, da nisem edina. Za vas navijajo vsi vaši angeli in vodniki in vsi, ki komaj čakajo, da se iz tega jajčka ven spravite in da zrastete. Boste videli, v vas je moč, v vas je moč. Uživajte, predvsem ne dovolite, da vas vozi strah, dovolite, da vas navdihujejo vse svetle sile.